Pozdravljeni. V naslednjem primeru bomo dodali agenta, ki je v našem primeru drugačne barve kot ostali. Tule vidimo, da imamo enega od agentov pobarvanega zeleno. Tako bi v nadaljevanju dodali vsem agentom lastnost barva. Enemu od agentov bi določili zeleno barvo, vsem ostalim rdečo, ter to upoštevali pri izrisu. Tu bomo naredili naslednje. V razredu agent, se pravi razred agent, torej tu poleg spremenljivk za koordinate, hitrosti, dodamo novo spremenljivko barva. To je prva dopolnitev, torej tule dodamo spremenljivko barva. Takole, prav tako moramo upoštevati, da bo sedaj v konstruktorski članski funkciji, se pravi, če zapišemo konstruktor, ki je sicer tule v telesu razreda, ima ta sedaj argumente x, y, x velocity, y velocity, torej hitrost in še nov argument barva. Na to moramo v funkciji zanka, se pravi funkcija v funkciji zanka, moramo določiti barvo izrisa, torej tu določimo fill style, da je le ta enak določeni barvi, lahko je rdeča ali zelena. Zadnja dopolnitev pa je v delu, kjer kreiramo agente. Zapisali bomo takole, agenti tabela z indeksom nič, torej gre za prvega agenta, lastnost barva bo enaka v našem primeru narekovaj, ograjica, nič nič, f, f, nič nič. Takole, prvi agent bo zelene barve. Takole, to so dopolnitve, ki jih moramo izvesti. Izhajamo iz primera 10. Tega shranimo kot primer 11. Na to pa najprej dopolnimo razred agent, se pravi tule sem v vrstici 31. Konstruktorska funkcija ima parametre x, y, x hitrost, y hitrost, dodali bomo barvo. Le to moramo upoštevati tudi v samem telesu konstruktorja,
se pravi barva posameznega agenta, zapišemo dis.barva, je enako barva, se pravi, to je vrednost, ki pride prek argumenta, se pravi, tu določimo barvo agenta. Takole na to v nadaljevanju v funkciji Xanka dodamo barvo izrisa, tule zapišemo se pravi plat 1 pika fill style je enako in pogledamo v tabelo agentov ter preberemo barvo. Določimo barvo izrisa glede na lastnost agenta. Takole tu torej določimo barvo, na to pa moramo narediti še naslednje. Tule vidimo, da v se pravi, pri kreiranju agentov, kje gremo od 0 do 100, kreiramo agente z argumenti x, y, x velocity ter y velocity, dodati pa moramo še eno lastnost in to je barva. Tule v narekovajih napišemo barvo, se pravi ff, nič, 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 nič. Takole, to je heksadecimalni zapis za rdečo barvo. Če sedaj pogledamo delovanje, pravi tule shranimo datoteko, datoteka shrani ter pogledamo na disk in odpremo primer 11. Vidimo, da so vsi agenti zaenkrat rdeči. Kaj moramo narediti? V tabeli agentov moramo enega od agentov pobarvati zeleno. Se pravi, želimo mu določiti lastnost. Se pravi, barva je enaka, nič, nič, ff, nič, nič. Takole, tule gremo v kodo in kaj naredimo? Zapišemo oziroma skličemo se na tabelo agentov pod indeksom nič, tam je naš prvi agent in lastnost barva tega agenta, se pravi agenta v tabeli agentov z indeksom nič, to je prvi agent, nastavimo na vrednost nič, nič, ff, nič, nič. Se pravi, to je zelena barva prvemu agentu v tabeli agentov določimo zeleno barvo. Takole, no, ta ukaz mora biti zapisan izven zanke, sicer se ponavlja, kar v principu ne bi bilo narobe, vendar pa bi to bilo nepotrebno. Tako da moramo zapisati
določitev barve prvega agenta, se pravi tistega z indeksom nič, izven naše zanke, takole datoteko shranimo in sedaj pogledamo rezultat. Če osvežim pogled, vidimo, da je sedaj eden od agentov zelene barve.